Vse to priča, da so bili naši predniki globoko verni, a bili so že takrat precej samosvoji in uporni. Galenberška gospoda, ki je imela v lasti velike posesti z gradovi Gamberg, Medija in Kolovrat, je na lastni koži občutila kmečki srd, največkrat zaradi previsokih dajatev. Razjarjeni kmetje so nekoč za krajši čas celo z lahkoto zavzeli gradova Gamberg in Medija. Tudi o takih prigodah je pisal znameniti baron Janez Vajkard Valvazor, kranjski polihistor, ki je svojim delom Slava vojvodine Kranjske takratno deželo Kranjsko postavila na zemljevid Evrope. Na grad Medija na Izlakah, kjer je preživljal mladost, se je vselej znova rad vračal. Si nabiral zdravja v bližnjem zdravilnem vodnem urelcu, ki še danes nosi njegovo ime. Predvsem pa je z veliko naklonjenostjo popisoval šege in navade ter naravne znamenitosti zagorskega kraja. V Zagorju verjamemo, da je pokopan v družinski grobnici v kapeli poleg ruševin medijskega gradu, čeprav zgodovinsko to ni bilo nikoli docela potrjeno. V obnovljeni kapeli zdaj že več kot 15 let potekajo koncerti Mednarodnega festivala komorne glasbe Valvazorjevi večeri. Kapela je tudi priljubljen kraj za poroke, pa najbrž ne zato, ker ženina in nevesto le streljaj stran ob poti pozdravijo okameneli svahje. So te kamnite gmote res tam v opomin mladi gospodični, ki je svojo lepoto primerjala s soncem. Sonce pa je za kazen njene snubce spremenilo v kamen. Morda. A Valvazor o tem ni pisal, se pa, vaša gnada, baron Valvazor vsaki dve leti vrača na livado pred medijskim gradom, ko spektakularno predstavo na prostem oživijo zgodbe njegovega časa. Deloma izmišljene nam kljub temu v sočnem jeziku precej verno slikajo srednjeveško življenje v teh krajih, tako po gradovih kot med kmečkim življem. Da so se znali veselo, včasih že kar malo razozdano kratkočasiti tudi s pesmijo in plesom, nam povedo grajske štorije pod razvalinami bližnjega gradu Gamberg. Grad, ki je bil v srednjem veku eden najmogočnejših daleč na okoli, je v 19. stoletju začel propadati. Še vedno pa buri domišljijo množici obiskovalcev, željnih zabave in živega spomina na našo preteklost.